Letošnji Glazerjev posvet je že 8. po vrsti. Sodelujemo z Društvom za razvoj Lira iz Ruš, ki je naš stalni sopotnik pri teh srečanjih. Malo je drugačen kot ponavadi, saj je razdeljen v več manjših posvetov, ki trajajo kar čez 2 leti, bom rekla, se vrstijo. Začeli so se oktobra v letu 2021 in se bodo končali maja 2022. Letošnja tema je precej široka, zajema dediščino v najširšem smislu, od naravne, kulturne dediščine do običajev in kulinarične dediščine, ki je tudi tema današnjega srečanja. Danes bomo slišali načine pridelovanja hrane, gojenja rastlin kot take in spoznali nekaj lokalnih kuharic, značilnih za to območje in tudi malo širše okoliške regije. Z zbiranjem teh receptov sem začela v bistvu iz čisto egoistične želje poustvariti okuse svojega otroštva iz kuhinje moje babice, ko mi je pripravljala sirove štruklje, domače rezance, domači jabolčni zavitek. In ker tega nisem mogla storiti tako enostavno, kot sem si zamislila, sem bila prisiljena v zbiranje receptov, da bi prišla do tega mojega okusa mojega otroštva. In ko sem s tem začela, se je v bistvu začela valiti ena snežna kepa, ki je postajala vedno večja, ker sem ugotovila, da tukaj niso samo ti 4 recepti, ampak se zadaj skriva cela zakladnica starega znanja naših babic, ki bo zatonila v pozabo, če ga ne bomo potegnili ven in predali naslednjim generacijam. Zgodovino, bom rekla, udomačevanja rastlin smo vključili v ta posvet, predvsem zato, ker se pogosto pogovarjamo o nekih tradicionalnih jedeh, ne poznamo pa ozadja, v bistvu, iz katerih rastlin so te jedi in kako so te rastline v preteklosti potovale. In zelo je zanimivo dejstvo, da je v veliko evropskih tradicionalnih jedeh veliko rastlin ameriškega izvora in tudi obratno. V ameriških tradicionalnih jedeh so rastline, ki so po izvoru iz Amerike.